Собрали по поздравлен нови епизод с Мискага Майкрафт, тази се случи и данес бомо зачели градит, взема надалевали за градню тега зида, взема ограда. За напред бомо морали подред се едно то къде е в напото взема на напото, пред бомо туда ли градили, къде сте с това бомо заето най-пред подред на то бомо попа надалевали. Zoi, cu ce n-ai vrut să pământ, zoi, des doc nisem igrat, mislim da, sem asta ne igrat pred 3-4 mi tedni, care zice că ceas am asta, in se tine să pământ că sunt bisul poceli, na zadnia. Zoi, sem da, scusim ce mai, vein miner tot nedelo. Tako zda je udano, tak da to dol, z vein minerom opak. To bi moral, a, ok, cobblestone dajmo sam izmajnat, to pa lahko zve najnamo. Tako. Zdaj v tej ugradi bo triceratop, če se ne motim. Tam voni bo pa ne vem še kaj. Zato sem se zdaj odločil, da bom pač to tako spalil potko in bo se nadaljevalo okrog tistega templja. Okrog pa ne vem, če ne bi imel velisoraptorja, ker sem zdi to pač vreden. Ok, dajmo zdaj najprej dol tales. Da... Ja, da... Ok, najprej moram v bistvu... podsekat ta drevesa, ker so v napoto. Kar ne bo vredi, če bodo tu drevesa. Pa še to... O, strl sem jo. Ah, zapravo imam več sekire. Ok, nič kodajam. Bom kar tu naprej sekal. Zdaj roko. Upam, da sem ne bo preveč zatikalo, ker nisem več navajen snemati, ker sem v bistvu imel vse epizode posnemane naprej, ker kot veste, imam tudi šolo, pa vse skup. Pa mi niti se ni ljubilo snemati. Zdaj pa seveda so počitnice, pa lahko spet malo kaj posnemal. Ok. Kar postavim tu bloke za našega dinozaura, pa... Opala. To moram podret. A, škoda, da nimam sekire. Rabo bi zdaj to sekiro. Kar bi mi olajšalo delo. Mislim, ne. Ali pa naj to tudi podiram. Mislim, nimam sekire, ne bom zapodiral. Mislim, še imamo dosti dreve za podret. Oziroma posekat. Tako. Dajmo to zmajnat. Da ne bo v napoto. Pa skoraj je to to. Ja, to je veliko. Mislim, da je to dovolj veliko. Ja, ja, to je dovolj veliko, definitivno. Vse pa ne bo spet toliko velike. Vse mislim, da ne. Če pa bomo pač povečali. Ok. Še to moramo zmenati. Ker je v napoto. Oziroma ne v napoto, ker sem postavil na robe. Začel bi tudi zgranjen CSGO-jo, ko so najbrž že videli. Ne znam, kaj se mi danes tako zatika. Dosti vas je tudi napisalo, da naj govori pač počasneje. Ker bo tudi bolj razločno. Sem mu definitivno potrudil. Pa postavimo še tako. Upam, da bo dovolj lesa. Lahko zravno postavimo note zavra. Ker ga že itak imamo. Samo hrane. Ok, bomo pol še šli malo na farmo. Pa počasi bo. Super, tudi to, da ste napisali, da vam je všeč grajenje. Kar mi je všeč. Zdaj mi ne bo treba pač vse delati pač. Ko ne bom snemal. Dol z kamere. Ampak bom dejansko pač gradil med tem, ko boste videli. Samo mogel bi si pa res narediti sekiro. Upam, da ne bo tu ušel. Sem mislim, da ne, ker je itak počasen dinozaver. Bo je pa dosti, to bo edini problem. Ker ni kot oni dva maljiva dinozaura, kaj ti dosti pa je. Se pravi, danes bomo tudi mogoče že začeli z
farmom. Čak koliko smo horda umjeli, gdje možemo čat, ok. Onak sam imao mura tako da vidimo koliko dolgo smo snimo. Da ne bi bila predolga. Epizoda. Čeprav su časi malo prekratke. Kar dejansko pozabim bila podivat. To je začem. Ok, dajmo... Je tu unutri dosti hrane. Ah, kaj me briga. Dajmo to zmajnat, pa dajmo to na sredinu. Tako. To je dobro. Kaj si ide, lahko dam not? A lahko jih dam, super. A tu, tu. Ok. To te vredi, to nam bo zdaj zelo lahko olajšalo delo. Dajmo to not. Zdaj lahko bi še dali tudi sem dol, da bi še eno drevo zrasla, pak ne. Vredo je. Res rabim hrano. Tako da kaj, kar pojedimo na farmo. Da se naberemo hrane, pa vse pa za dinozaura. Pa bomo potem... začeli z novo farmo, katera bo pa tam, kot sem že rekel. Enkrat. Ne vem kdaj. Uf, pa ni nič da se izraslo. Škoda. Sem upal, da bo več. Kaj nema nič zelo. Minisijo je pa malo dosti. Veste kaj, tu bi lahko imeli pač tako za sebe. Tam za dinozaure, pa minisijo, pa te stvari. To bi dobro bilo. Pak samo 5 pšenice. To je zelo premalo, pa še mi rabimo hrano. Mislim, da še nekaj imam v čestu. Ja, pa še morali smo narediti tudi storage, ker imamo vse že razmetano. Tako. Kaj bi še lahko dam? Ok, to lahko dam dinozauro. Pa to je v bistvu vse. A še imam mogoče kakaj sida. Idem pogled. Mislim, da sem vse dal kokošim. Kokošam. Kakorkoli. Ja, pa v bistvu imam. Ok. Te pa veste kaj, bomo ga kar dol dali. Oziroma, izvalili. In danes bomo že imeli novega dinozaura. Kar bo odlično. Kaj pa imam? A, torče imam pri sebi. Zajedino, če bi še... ne, veste kaj, bomo potem šli predit farmo. Potem. Pak ja, spet končno imam, bomo dobili prvega dinozaura. Oziroma, novega. Zavet. Trenutno prvega, ja, ker oni so umrli, ampak kaj lahko, naredimo glede tega, nič. Ne, kje pa ima dinopedijo? Oh, moram iti pod dinopedijo, ker sem jo čisto pozabil. Oh, gledajte, minisijo. Super. Pa še več tega mesa, ja se to lahko jemo mi. Na mesto kruha. Kje pa imamo za knjigo? Ne mogoče tukaj? Ja, tukaj je knjiga. Ok. Mogoče bomo tudi naslednjič gradili pač te soreč. S hrambo. Lepo naše. Poglejem, kak je z dinozaurom. Vredo je. Počasi bo. Dajmo to not. O, gledajte, kaj že hrane gore. Ja, dajmo vse, to vse. 535, to bo vrede. Dovolj bo. Uglejte, tu še imamo drevesa. Oziroma semeno dreves. Dajmo to dol. Za pa noč bo, joj. Kaj naj bi rad odločil. Ker potem ne... Ker če sem poleg, ne, se bo... ga bomo bistvo pridobili, ne, bo naš. Bomo lahko ga ukazovali, pa te stvari. Če ne bomo pomogli dati hrano, pa te bo. Ok, sem že nazaj, se upravičujem za to. Sem mogel malo izrezati. Upam, da ni preveč tečno. Ampak, gledajte, počasi bo dinozaver. Še samo 15%, malo več, ok. Še, ja, zdaj 15%, kakorkoli ne. Dajmo še to podred, pa dajmo to vsem. To malo lepše izgledalo. Ne, nimam nič polnila, škoda. Ker te bi lahko tako iz... popolnilali drevesa in bi v sekundi izrasla, kar bi bilo super. Šti, tukaj je naš... dinozaver. Glejte ga. O, ni super. Ni lep. Kaj je dala? O, travu je. Tega pa nisem vedel, da lahko travu je. Dan malo... sound dol, da ne bo preglasno. No, tega pa res nisem vedel, da lahko travu je. Kar je super. Mislim, da zdaj te imam, ja.
Mi smo owner. Dau. No, izvoljam krukak. Engo mu pa jas ublježao. Jesu da to ja slučam. Ok, in končno mamo spet našega dinozaura. To mu še ne popravo. Brez skrbi. Vidimo kar... Gledajte, ni lep. Mi šel, kar sem go... To ga pogledamo. Oh, gledajte. Super. Zdaj so tobi tudi lahko imeli ene male dinozaure. Ne bi vidjeti trebalo povečevati. Ampak ok, zdaj zaenkrat vrede. Ja. Ok, to zdaj smo naredili. Edino še grem narediti eno sekiro, da popravim tisto. Opala, kaj zdaj to zlegalo. Pa popravim... O, gledaj, kaj kobl sem nam imam tu. Naredimo si sekiro, pa to popravimo. Tako. Dajmo tako kobolstvo sem, ker ga narabimo. Pa še eno drevo podrimo. Potem mu greš li spati. Pa mogoče... Ja, lahko bi začeli graditi farmo tam. Sem les. Ja, pa imam les. Ni problema, gledajte tega. Upam, da ne bo nič prišlo, ko je dinozaur. Tu lahko mobi pridejo. Pa mislim, da ne bo nič. Upam se, da ne bo nič. Kaj še vedno je premalo. Ok, dajmo še podreti eno drevo. Pa bi moralo biti dobro. Tako. To zdaj imamo. Urejeno. O, gledajte, še eno drevo sodilo. Kaj naj posadim? No, ali... Ja, lahko posadim. Samo res, kaj sploh on je? Tam je. Zakaj vedno gredo v ta kot? To mi ni jasno. Aha, pšenico, kruh, krompir, jabolka pa melona. Tega pa ne rejeme. Te pa gledajmo posaditi to recimo sem. Ker je že tako lepo mesto. Zato. Tam pa imamo zombijo na obisku. Pa ga lahko popustimo v bistvu, ker nas ne moti. Pojdemo kar spati. Ker je noč. Upam, da... Oh, zombi. Upam, da bo... opala. Pozabil, da imamo pisten. Ubijmo jih. Točno zelo lahko spemo. Zaklikanjem. Oh, gledajte, potato! Yes, to je dobro. Imamo, mislim, da vse te zelenjave. Oba te stvari. Sadišča. Da posaditi. Skratka, kaj more ti zombi toliko neko več čas gnjaviti? Hvala Bogu, da se skurijo. Dajmo ta potato posaditi. Najprej. Dajmo ga sem. Pa to lahko ta vržemo. Okej. Zdaj pa ne vem, kako bi naredil tu z živalmi. Ker jih bo nam, mislim, v dve kletki, ali kaj. Ne vem. Poglejte, eno je ušlo. Poberimo jajca, da dobimo malo več kokoši. In... O, nobene kokoši nismo dobili, škoda. Mogoče v tej srečni. Ne. V eno. Jajce se ni dobro strdilo. Ok, nič hudega. Pa... O, gledajte, spet je ne... O, tukaj je. Še eno jajce. In gledajte, zdaj smo dobili piščanca. Super. Hrano rabimo, ne? Ja, pojdemo pobiti nekaj. Prostite mi kravice pa... Piščančki moji. Pa kraj mi hrano. Dajmo še to. Pa ta. Pa bi morali imeti dovolj zdaj. Za kar nekaj časa. In to lahko damo sem not. To pa se, pa ja. Ok, zakaj smo steklo naredili? Ne spomnim se. Ok. Zdaj pa ne vem, kako bi naredil z farmami, pa kje bi bila. Pa še tako moramo začeti tu z novim mestom. Kateri še nisem naredil, no katerem še nisem naredil nič. Kaže spet zombi. To moram nekaj tam spodaj razsvetliti, ker ni vredno. Ker več čas vem prihajajo. A pa nekaj narediti.
za ne budu morali prit. Kresore stečni. Kao pa će tu prihajaju? Mislim da ne, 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 tu ne prihajaju. Razen, će se nam odnosno mi tu začeli krati, ne, tu i tu ne moraju prit. Mislim da u tom prihajaju. Verjetno jo. Ok, zdaj smo to uredili. Pojdimo kar gor. Kaj če bi začeli malo trgovat? Poglejmo kaj sploh rabijo. Sedem emeraldov, zdaj pickaxe. Imamo sploh kaj emeraldov? Kaj sploh imamo mi? Je vprašanje. Imamo sploh kaj... Niti diamantov več nimamo. Samo 15 še. Zdaj, ok, ni tako malo, ampak. I pa tudi ne vem kaj. Ok, hrano imamo. Tako da s tem zdaj ne bo problem. Tako, imamo kaj fosilov ali kaj... Kaj sploh moram... Ok, dajmo narediti novega dinozara. Kaj bo polet? Mislim, da bi dobro bilo, da bi bil kaki rastlinojedi. Ker če boste skupne... Ni dobro, da je mesojedi. Kaj to je vse, kaj imam? Nisem še imel nekaj godi rastlinojedega. Lahko pa koničko naredimo. Samo pa imamo sedla. Mogoče imamo kaj v tam? A ja, pa imamo. Tega? Pa tega imamo. Okej. Zdaj enega od teba bo sihr bomo imeli notri. V ogradi. Tu so v bistvu lahko trije dinozauri. Ne bodo skupaj, ampak... O, gledajte, ni super. Ne, tako všeč. Tukaj notri pa lahko bil ta, ta ne rabi tako veliko ogradu kot tricerot. Sr, tricerot tudi ni tako velik, ta je večji. Ampak, v bistvu šel tako daleč kot je tam, potem bo še malo bolj tja. Ne preveč, tako da bo vrede. Sem kje bi pa potem bil ta. Lahko, visi kaj lahko bi naredili? A pa že vem, tukaj bo šlo še tam. Tja, bo vrede. Lahko bi speljali. Lahko bi tu tako križišče naredili. Ena potka bo šla tja, ena sem, ena pa tja. Točo, pa te lahko imamo tu spet dinozaure. Dobra ideja. To bo vrede. No, to, ne so jede pa lahko malo na drugih stranih, kaj tako rabil malo večje razdalje. Več ne, sem pa to vedno hotel tudi pojest. Kar se enkrat so mi že. Pa ni bilo lušten. Tako da, zdaj, izmed škoda je malo pač tega mesa, katero enot. Ampak nič ne moremo. Ok, zdaj, hvala Bogu, da imam sekiro. Ker bomo to morali posekat. Spet vdol. Pa tu. Ker lahko zdaj zven najdemo. Ups, malo smo strli, pa nič kot ga. Ja, tega ne moram zamenjati, nažalost, lahko pa to, pa to. Super. Zdaj pa dajmo tako ročno zamenjati. Pa lahko takoj naljujemo. Zdaj pa ne vem, kaj bi naredil v teh predorih, ker so od spode pač predori. V bistvu že vem, kaj bi lahko naredili. V bistvu, kaj bi lahko naredili? Samo. Pač, ja, tukaj bodo potem lahko vrata v ugrade. Da ne bodo... tam med ljudmi, pa bo bolj varno. Smo tudi nekako bo morali priti, da se... Ja, se lahko naredimo tunel. Pač, recimo, da bo šlo tam, ali pa tu, pač tako dol, tunel. To bo dobro. To bo super. Okej. Najprej bo šlo ograda. Tudi sem. Pa tam... A jaz zelo pač napostavljam. Okej. Koliko je sploh... Okej, počas sem morali zaključiti. Ampak skratka, ograda bo šla tu sem. Ja, okej. Tam. Mogoče bom naredil to med epizodom, mogoče ne. Nič vam ne obljubim. Ampak skratka, upam, da ste živali v epizodi. Če ste, ne pozdravite, kliknite lajka. Subscribajte se in ja, se vidimo naslednjič. Adio.